Zdaj pa kar recimo neki vzajemni sklad ne mogoče, lahko tudi mi mogoče kupimo kako podjetje, ne? Če res smo znotraj finančnega portala, vidimo, debatiramo, se mogoče delimo kakšna mnenja z Discordom, pa nekdo res na podlagi nekih analiz ugotovi, da je mogoče neka delnica Riot blockchaina, ne? Nekega kriptorudarja, ne? Mogoče na teh nivojih zanimiva, ne? Pa vidimo, da je recimo to podjetje od vrha nekje 94% nižje, ne? Pa rečemo, da se nekdo odloči še tukaj vključiti noter podjetje Riot blockchain, ne? Pa rečemo, da damo 2,5% portfelja v nekaj ekstremno špekulativnega. To je recimo nekaj, kar lahko teoretično tudi pade na ničlo, ne? Recimo, če Bitcoina danes na jutri več ni, ne? Čisto hipotetično, ne?